Zdaj ne imamo pa zgodovino v bistvu, ne? To je prvi komad, ki smo ga snemali v studiju Tivoli davnega leta 98, ko je razporniku, potem ko moj studio pogovoril, ne? To je pa v bistvu vršen na novo mašinerijo, na novo vse. Komad je pa rad tu Johnny. Raz pa itak ni zleti, veš?